člane skupine BlackBalloon. Miro Cjelec, bobni. Simon Ljubčina, saksofon. Igor Basket, kitara. Van Jemršić, bas. Sebastian Duh, urglje. To so bili člani skupine BlackBalloon.
Igrate? Igramo, takrat ko smo prvi začeli igrati, to pa je bilo, takrat smo še bili mladi dečki, zdaj smo že umorni starci in kaj vem, to je dolgo že nazaj, da smo že pozabili. Kakšno muziko pa igrate? Ta muziko sestavljena iz 12 tonov, še mogoče kdaj kakega vmes. Ne vem, pravijo, da smo function band. Kaj pa še drugega delate v življenju? To pa morate njega vprašati, to pa jaz ne vem. Jaz ne bom odgovarjal na provokativno vprašanje. V prostem času se ukvarjam z kelnarstvom. Hvala. Če nimate drugih govorov, bom šel naprej. Imate kakšno ploščo, kaseto ali CD ploščo? Jaz imam kar neka plošč doma, samo onih ima več. Onih ima dosti več, v bistvu. Jaz imam par tisoč plošč, samo pa nijem še svojih plošče torej BlackBalloon, ampak delam na tem. Kakor tudi delati celotno skupino, jaz mislim, da delati to vsi na tem, ne? Aha, delamo? In kdo je šef skupine BlackBalloon? Jaz mislim, da enoglasno moramo povedati, da šef skupine BlackBalloon je Miran Celec! Jas, ja. No, povedajte, kako se kaj vaši fantje obnašajo, če so resni? Mislim, da so ne resni. Mnogo sebe včasem. To je bila reportaža skupine BlackBalloon in zdaj bom še vam povedalo vabilo. Počasi, Miško, ne moreš tako reportirati. Šta to? Šestka. Kaj je šestka? Avtobus? Ne, glej, jaz sem rekel, da sem vas reportiral, zdaj bom še povedalo vabilo, ne? Lahko se berem? Petek 14. maja boste igrali v hotelu Zvezda. Kaj ti da povem? Mi verjameš?
da igrate u Murski Soboti? Oh ne, mi smo že ogromno krat igrali u Murski Soboti. Čovjek bi rekao, naša karijera je Murska Sobota, začela se u Murski Soboti i končala se po Murski Soboti. Ne. Tada Murska Sobota je srce našega događanja. Mi smo bili mursko-soboški bend, ki smo pač zaradi geografskih vplivov, da pa recimo kazujem stanšanje ozonskih plasti, se mogli preseliti z Gornjo Radgono. Gornjo, ja ne, ker tu je bliže Avstriji, zahodu smo, bliže meja je takoj pred vrati in s tem smo recimo nekje se približali Evropi in modernim trendom trenutnega dogajanja, kakorkoli pač je, no tu v glavnem igram. Ali radi hodite v gostilno? Kaj misliš? Če pogledaš, kje sedimo? Misliš, da... Čekaj, no, to je sladoledarnica. Rajši hodimo v sladoledarnice. Telesni stražar mi dela probleme. Kaj naj? Ne, glej, sladoled je naš cilj. Na eni izmed naših velikih strasti in... Mala. Skupina BlackBalloon ima tudi telesne stražarje. No in... Treba je predstaviti tudi telesni stražar, jaz mislim. Prvi telesni stražar je Gusti Novak, drugi telesni stražar je... Benjamin Drviši. Vse lepo v bodoče članom skupine in dragi gledalci, vsi ste vabljeni. Dragi gledalci, gledalci, vsi ste vabljeni na petkov koncert. To je bila reportaža skupine BlackBalloon. Fukšen band. Adio.